mi pove, na čem sedi, ko jaz povem, kdo je. Stol, ki na njem sedi, o njem mi vse pove. Kdor stol ima na tri noge, že vem, da je čevljar. Če pa je ta stol tron, je kralj ali vladar. Kdor sedi, naj sedi, stola naj ne zapusti, kaj ti stol, stol. Je pač stol. Stol. Stolčkov manje kot ljudi. Moj očka ima doma fotelj, v njem bere in kadi. Stric lovski stol ima in lovske govori. Gugalnik ima mamica, njo zmerom križ boli. Jaz v šoli klop imam in drsam jo z laktmi. Vsak od nas, ki sedi, stola trdno se drži. Kaj ti stol, stol. Je pač stol, stol. Stolčkov manje kot ljudi. Ni dobro sesti na vsak stol. Na stol, kjer so žebli in ne v zatožno klop, ne v stol električni. A nekaj vendarle drži. Brez stola pač ne gre. Če človek ne sedi, se niti ne naje. A nekaj vendarle drži. Brez stola pač ne gre. Če človek ne sedi, se niti ne naje. A nekaj vendarle drži. Brez stola pač ne gre. Če človek ne sedi, se niti ne naje. Kdor kaj ve, ta že ve. Stol se nikdar ne skladi. Kaj ti stol, stol. Je pač stol. Stol. Stolčkov manje kot ljudi. Svoj stol imeti, to je... Svoj stol imeti, to je vse. Na stolčku svet sloni. Kraljestvo dam za stol. Za stol v republiki. Oj, stol, to je moj mali raj. V njem sem mali bog. Ne mislite nikar, da zapustim ga kdaj. Kdor sedi, ta sedi. Stola nikdar ne pusti, kaj ti stol je stol. Pač stol. Stol. Stolčkov manje kot ljudi, kaj ti stol, stol. Je pač stol. Stol. Stolčkov manje kot ljudi.